Člani gledališke skupine Kluba belograjskih študentov smo za vas pripravili eno predstavo. Ni najbolj smešna, ni tragična, ni drama. Mi vas pa želeli smo opozoriti na eno precej perečo tematiko, in sicer na moč medijev, kako upravljajo z nami. In verjetno veste, da je naslov naše predstave, to mi bo pomagal, da vas malo vključim. Ja, spremljamo informativno oddajo. In sicer smo za vas pripravili kar dve informativni oddaji različnih medijskih hiš, če se tako izrazim. In sicer ena je mogoče nekoliko bolj verodostojna, druga pa ima za prvi cilj prepričati gledalce, da jih pa čim večjem obsegu gledajo. Verodostojnost novic pa je bolj pod vprašanjem. In sicer, jaz se bom zdaj prelevil v novinarja te bolj popularne oddaje. Škandal TV je moj delodajalec. In zdaj, pač mi je zmanjkalo malo časa, da bi naprej pripravil prispevek za vas. Zato vas bi prosil, da z mano sodelujete in da ga naredimo kar skupaj. To je moj mikrofon, da bo vse očitno pa jasno. Zdaj vsi znate, da nas čaka v nedeljo referendum, družinski zakonik. Zdaj eno vprašanje, ki se dosti pogosto poraja ob tem, so istospolne družine. In zdaj bi jo za našo škandalozno Škandal TV naredil z vami anketo, in sicer me zanima, kaj vi menite v takšnih družinah. Je to vredno okolje za otroke? Je prav, da so istospolne družine enakovredne tradicionalni družini? Zdaj vas bi prosil za sodelovanje, pa da povete svoje mnenje, če je kdo dosti pogumen. Zdaj vsi ste malo kisle obraze naredili. Ena punca se še malo bolj navihano smeje. Mogoče ti bi kaj povedala o tem? Najte najbolj strah, ker vstani se pa na glas, ker vsi čujejo. Pač moje mnenje je tako, da ni z takimi družinami popolnoma nič narobe. Nič narobe. Dva atki, dve mamice. To je to. Je malo drugače od recimo tradicionalne družine, ne? Pač, če se imajo dva radi, pač jaz tako rečem, pravijo ljudje, da dve mamice pa dva očija ne morejo vzgojiti enega otroka. A ena mami ali pa en oči pa lahko. Koliko je, pač jaz ne to... Družba, kaj družba sprejema takšne otroke? So srečni, zadovoljni? Družba pač, če se mene vpraša, pač če se sprejme ta zakon, ne, bo pač po svojo dragi raj in bojo biti pač črnogledi pa pesimistični, drugi bojo rekli ok, lej pač, ne. Zdaj, če se mene vpraša, ne, čez 10 let, če se to sprejme, bo družba na to čisto pač vedla. Ok, zdaj mogoče bi jaz za naši Škandal TV. Kako svoje mnenje, tak je tudi prav, ampak za našo dajo rabimo kaj barodarnega. In da, če je mogoče kdo, ki se ne strinja s to punco tukaj, bi kaj drugače povedal. Mogoče kaj tam? Še ena, kar povej. Pa ne, za meni se ne zdi nič narobe, ne, pač. Ne, pa ne, ne, bi se pač strinjala z njo. Kaj smo sprohod s kuškom pa dve mjatki. Pa ne, naj grejo, če mi je kul, naj grejo. Okej. To še ja. Upam, da si proti. No, ja pa sem proti. To rabim za svojo rajo. Ker si pač, ne predstavljam si, kak recimo neka punčka ali pa fantek pride v šolo in pove svojim zašolcem, ja imam pa dva atka, ja imam pa dve mamice. Malo bi jo vredno čudno zgledli, ne? Poleg tega sem še to, pa recimo dva moški, ne, ne predstavljam si, kak bojo glih ženske stvari razložili neki punčki, ne znam, no, pač. Verjetno bo ne vsem jasno, kaj je htjela povedati, ne? To so še... Če ena punca nekaj jeva. No pač končno, da se o tem začelo govoriti. Ne, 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 nam je to tako fino. Ne, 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 čak, čak, čak. Vidio se skupaj. Da. Ne, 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 mislim pa, da mi ne pride to poštev reči, hvala. Ne, lahko vam se povem, zavdajo. Tukaj se še ena punca javlja, da prosim, da ne prekinjate. Kaj pa ti misliš? Ja, bi potrebno, da te čuje reči. Ja, imam samo odgovor na tisto prej. Namreč, prihajam iz psihologije, iz filofaksa, in ravno danes smo dali ven izjavo. Ok, mogoče to snimo, da? Bi nehali motiti, gledaj, kaj se več nišče neče javiti, zato da smo občutek. Še ena punca. Mislim, jaz se s tem strinjam. Čas je, da začnemo učiti svoje otroke, da pač obstajajo tudi drugače. Vedo, to smo rešili. Če mogoče sami punca se javljajo, tudi ima, smo še kdo kaj povedal. Mogoče ti tukaj. Ja, jaz mislim tako, dokler je vzgoja taka, ko je treba, pa naj bojo starši taki so. Pa je lahko vzgoja takšne, ko treba, v takšnih družinah? Je lahko, je. Potem sta starše. Dobro. Še
Kdo kaj? Še tam se ena roka dviga. Pač ja bi isto rekla, tako kot je rekla kolegica, se mi zdi to nesprejemljivo, ker pač, če se postavim jaz v kožo ene gimnazike, ki mora na maturantski ples pripeljati dve mamici, vse ostale vrstnice bomo pač imele mamico in očeta in se pač bomo pač tako tudi pač predstavili, mene bi bilo sram. In potem, ko bi mogla plesati z mamico na mesto z očijem, bi verjetno tudi šla na WC. Je razlika, če imaš ti samo mati, samo hranilko, pač bro. To drugače sprejema, ne? Vse ženske bomo tudi dobro plesati. Dej, no. Mogoče. Sej ti si tudi z vami plesati. Jaz sem dvojšica, tako da nisem bila izvira. To drugače bomo še Bexer je bil, tako da sem tudi z očijem plesati. Ok, najlepša hvala vsem za sodelovanje. Za našo dajo pa pride v poštev le tvoja in tvoja izjava. Ostali pa hvala. Glejte nam sobotskih začep. Na vrsti so novice iz Slovenije. Že prejšnji teden se je v kulturnem domu odvijal dogodek, na katerem so zbirali denar za invalidski voziček. Zaradi tehničnih težav ga žal nismo mogli prikazati. Zavrtimo torej čas za teden dni nazaj in poglejmo, kaj pravijo otroci. Le odkenim navdih za organizacijo dobrodelnega dogodka. Bližje. Čak se malo. Snemat bomo začeli. Okay. Evo. Ste? Pol si lepa, teta. Hvala. Kar postavljamo. Ti tudi. Pozdravljeni. Oglašamo se iz kulturnega doma, kjer se je pred dobre pol ure končal dobrodelni koncert, ki sta ga organizirali komaj 13-letni Marina in Tanja. Obe dve sedaj tudi stojita poleg mene. Marina! Ja. Povej mi, zakaj ste se s Tanjo odločili, da boste organizirali tako pomemben dogodek, kot je dobrodelni koncert? Pačka. Pač za tega, ko sem bila majhna, ful majčkana, se zdaj sem tudi majhna, sem zdaj sem malo večja. Mene so doma moji ta stari vzgajali, da je treba... Da je treba ljudem, ki jim je slabo v lajfu, pa tak bedno, pa safer, da jim je treba pomagati. In pa, da ker na mladih svet stoji, vedno, vizi smo. Pač, ena naša soseda, Bogareva, ona je imela tak neki bed in je trežbom nekaj se zgodilo in je na invalidskem vozičku. In pa so je rekli v službi, ej ti, če ne boš imela električni invalidski voziček, te bomo kar skesla. In pa da ne morajo jo spustiti, ne? In pa sem rekla moji Tanji, ona je moja BFR. Da, kaj pa če bi mi nekaj naredili in da bi tako prišlo ful folka, tako kot danes, ne? In bi izbrali ful enega denarja in bi to bilo kačinči in bi mu pa tako dali nje in ona bi imela fancy električni voziček. Jo! Jej! Super, odlično, res. Vseh pohval vredno. Sem pa naš lepo srajca. Vredno, zdaj še eno vprašanje ima. Kdo ti je pa poleg Tanje seveda pri tem najbolj pomagal? Ona je itak moja BFM. Da. Ne, pač moji ta stari dva. Dej, fater pa oči, dej profesor. Ja, seveda, kar naj s vami se družijo. Res, čudovito. Čudovito. Tanja, ko smo ravno pri starši, tvoji starši so tudi verjetno tu, ti pomagajo, te podpirajo. Ja, moji starši me tudi podpirajo, ampak jih pa danes žal ni. Verjetno je bilo kaj zelo, zelo pomembnega, ne? Ja, no, mami mislim, da je šla k frizerju, oči pa mislim, da je na službe ne bodo. Ne, daj ne delat bedo, no. Sej, bojo pa drugič, ne? Ne, mislim, pač mi smo ful, the best cool, ne? Pa bomo danes
njo povabili k nam, bomo imeli slumber party pa pijama party, kajne? Ja, sigurno se boste dobro imeli. To je iz kulturnega doma vse. Gledalcem želim lep večer še naprej. Spremljate najboljšo informativno oddajo na TV Škandal. Na vrsti so novice. V noči na soboto se je v razvpiti diskoteki v našem mestu zgodil izgred, v katerega je bila pletena skupina Romov. Štiri Romi so napadli skupino tam zaposlenih varnostnikov. Za eno od žrtev pretepa se je pogovarjala naša ekipa. Pa kaj je to? Je tvoja najljubša večerja. Pečenka, krompir, solata, pika. To ni moja najljubša večerja. Pa kako ničeš že včeraj bila? Če ni nič, ti rečem. Kaj je bila? Zdaj sem še pred televizijo nastavljal škofuzlo, gledam mrtvo. Au! Pizarija na šihtu, pizarija zemi tumar, sikaj. Na srečo, da je zvonc. Dobar dan, mi smo pa Škandal TV-ja. Bomo posneli en kratek prispevek o tistem neljubem dogodku prejšnjo soboto, velja? To je naša Tamara, naša snemalka, se že poznate, ne? Kaj je bilo pa z vami, gospa? Kluko smo se vdarila. Ja. Eno par vprašanj bo, nič posebnega. Tamara, ti pa povej, iz katerega kota bomo snemali. Ali tam malo tle nekaj paš? Ne, tu je dobra osvetljava, tako če se postavite še malo bolj na sredje. Ja. No, gospod, kot sem vam rekla, nič posebnega, vi samo potrdite tisto, kar jaz napeljujem, okej? Jasno? Štiri, tri, dva. Pozdravljeni gledalci, uživo se vam oblašamo iz stanovanja znanega varnostnika, ki so ga v soboto zvečer kruto pretekli. Čak, res, lej. Gospi je to modrico preveč videti, ne more biti taka na TV, no. Ajoj, gospa, a bote vi eno kam... Ajde. Štir, tri, dva. Pozdravljeni gledalci, uživo se vam oglašamo iz stanovanja znanega varnostnika, ki so ga v soboto zvečer kruto pretepli kdo drug kot ja, Romi. Gospod varnostnik, prosim, povejte mi, kako se je vse skupaj začelo. Ja, pa bilo je krok druge ure zjutraj, ko so v našo diskoteko prispeli štiri Romi. Že takoj sem videl, da je nekaj narobe z njimi. Zagotovo sem bil na koki ali na čem podobnem. Saj veste, kakšni so ti naši Romi. Pa so prišli do mene in kolegov varnostnikov, ko začeli sikati, težiti. Pa prišlo je do pretepa. Se pravi, Romi so bili tisti, ki so pristopili do vas in vas pretepli. Tako je. Tako je, gledalci. Povejte mi, prosim, kako se počutite? Vaša uboga žena vas je kaj stavil službo. Povejte mi vaše občutja. Nijam toliko fizičnih poškod, bolj psihične, res bojim se nazaj v službo, še posebej pa se bojim za svojo ženo, ki je taka mirnežna dušica. Neverjetno, dragi gledalci, poglejte, kaj vse se dogaja v tem mestu. Romi pretepajo, lažejo, kradejo, kam nas bo to pripeljalo? Pa! Če to je skandalozno! Spa! Kapa! Pa kaj ti tu zdaj spet se nastavljaš? Pa je kuno veze! Pače! Gliho kader, gospa, noče se snema. Pa jaz to ne morem verjeti, pa Madonna sveta, jaz se če nimam časa, ja, ne bo trpenja. Reza ne bomo, ker ni cajta še enkrat. Hvala lepa, gospod, ja, nasvidenje. V šolah je v porastu število akcij, s katerimi želijo približati okoljevarstveno angažiranje pri najmlajših. Med učenci so najpogostejše in ponekod že kar tradicionalne akcije zbiranja starega papirja. Med šolarji in njihovimi starši krepijo okoljevarstveno angažiranost, saj kljub temu, da potekajo le po enkrat, spodbujajo zbiranje odpadnega papirja skozi vse leto. Poglejmo, kako ga je naši osnovni šoli letos uspelo zbrati kar 3 tone. Mišo, sine! No, ne pomagaj, mami, daj. Kaj? Mišo? Kaj, mamo?
papir, ogromno vse smetje. Kaj si pridel? Kaj si pridel? Jaz sem pridel, sem pomagal, da ostata tu. Ne, tata, sem? Mišo, sine, pa kako, kak si to oblečen? Vani je poletje, februar, a ti imaš jakno. Kje pa ti me zebe, mama? Vrej, kaj bojo zvite mrzlo. Ne, kar mi, kaj me se boli, ko te gledam. Jo, kaj se mora sleči, sem ti sleči. Kaj si tako mazda? Nisem, Adi, mama, no, adi, ne. Ne, Mišo, budaj, mamo. A, Miš. Dobar dan! Dobar dan! Pa kaj si rodila? Damo se lepši. Lepi, bo ti šlogala, vse ti bom šlogala. Okej. Dobar dan, gospod. Dan. Da, televizija smo. Daši, televizija je prišla. Pa nimamo ni televizije, ej. Gospod Snemac, smo prišli vašega Mišo, tako je bil tak priden. Mišo je priden, Mišo. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, Mišo. Dobar dan, Mišo. Živjo, Mišo. Živjo. Živjo, Mišo. Ali te moja žica? Dobro vidim. A lahko je gospod? Samo še nekaj. Nam je od moževega brata žena rodila. Smo srečni vsi danes. Ja, čestitke, gospod, čestitke. Vi, kaj imate za delo, samo naredite. Ne se nič na nas ozira, dobro? Hvala, hvala. Kam se va? Tako, Mišo, če tukaj stopiš, prosim. Ja. Najprej se bo malo pogovarjala z učiteljico, potem bom tebe vprašala o zbiranju papirja, ok? Počakaj, pridem. No. Dobar večer. Oglašamo se iz romskega naselja. Smo pri družini, katere član prvošolec Mišo je bil pobudnik zbiralne akcije starega papirja in je k njenemu uspehu tudi največ prispeval. Z nami je njegova učiteljica. Prosim, predstavite nam akcijo in Mišo to uspeh. Ja, torej, že na začetku šolskega leta, ko smo se učili o ohranjanju narave, o recikliranju, je Mišo pač predlagal, da bi zbirali star papir in seveda se mi je ideja zdela odlična, res zelo, zelo sem bila navdušena. Potem je navdušil še ostale sošolce in tako zelo so bili pridni, res, res. In so zbrali res ogromno papirja. Cel razred in cela šola, res kar 3 tone. Zelo, zelo so bili pridni. Kako pohvalno. Zdaj pa je seveda tudi Mišo. Mišo, kje si dobil idejo o zbiranju? Kako da si se tako zelo potrudil? Jaz sem dobil idejo doma, pri moji mami. Ona zbira gobe. Ljubite, mama Mišo, mama. In moj tata, ne moj tata, ja, ona moj tata, on zbira stave železno, ne? V šoli smo se učili o recikliranju, o papirju, pa da ga lahko ponovno uporabimo, ne, držica, ne? In ko sem jaz videl, da je polno papirja na okolju leži in je vse vmazano, sem se odločil, da ga bom zbral. In potem smo naredili akcijo in smo ga največ zbrali in potem sem dobil čokolado, pa bombone. Pa smo ki. Čestitke. Bravo, Mišo. Čestitke, to je zelo pohvalno. Bravo, Mišo. Njegova družina. Kaj bi vi izpostavili kot glavni uspeh te akcije? Kaj bi bilo doseženo z njo? Ja, seveda, poleg tega, da smo zbrali zelo veliko papirja, pač da je vsakemu treba dati priložnost, ne glede na starost, spol in podobno. Prav vsak si zasluži priložnost in zelo smo ponosni na Mišo. Najlepša hvala, hvala. Zdaj v studio. Gledalci, ostanite z nami. Vrnemo se po kratkih oglasih. Joj, groza! Ta prokleta trava se se sploh ne da hodi! Trava! Šmet! Soseda! Oh, haj, mah, mah, mah. Kako smo kaj danes? Jo, veste, soseda, kako sem slabe volje. Haj. Poglej!
je rotacijsko krtačo, s katero pometemo dvorišče! Čudovito, vse turbo kol zmore. Nevredno. Ampak spodaj ima turbo kol še kot britva ostre nože, s katerimi na tanke koščke narežemo zelo zelo paradižnik. To je neverjetno. Ampak, dragi moji, to sploh še ni vse. Če pokličete v naslednjih 5 minutah, v 2 minutah na 0.8.0.7.0.8.5.0, dobite se, tararam, papam, pao! Smetišnico! Lahko jo uporabite kot okras. To je komplet, ki ga morate imeti. Turbo kus. Rada! Komuna. Kako je, če imaš na mesto navadnega človeka za soseda zdravljenega odvisnika? To najbolje vedo naši prebivalci. Poglejmo, kaj je za vas na terenu ujela naša kamera. Presenečeni boste. In kot vidite, so posledice za mesto naravnost uničujoče. Se posod ležijo smeti, razbite pločevinke, steklenice, WC, papir, celo rabljene igle, nezaslišano. Vse to kvari podobo tega mesta. Kje je par? Kakšno vreme hoč? Zadeti narkomani uničujejo klopi in razbijajo smetnjake. Za vse to pa so krivi tisti, ki so sploh dopustili odprti te komune. Kakšen zgled imajo torej naši otroci? Škandalozno! Ustvarimo mnenje, o tem sami prepričati. Poglejmo prispevek. Dragi gledalke in dragi gledalci. Nahajamo se na območju novo odprte komune, ki se nahaja na obrobju našega mesta. Zaradi različnih mnenj in prepričanj ljudeh, ki delajo in živijo tukaj, smo se odločili pripraviti prispevek, in vas v njem popeljati skozi vsak dan v komuni. Z mano je torej gospa, vodja komune, ki nam bo pač kakšno stvar še dodatno obrazložila. Pozdravljeni. Zanima me, kako to, da ste se odločili ustanoviti komuno ravno tukaj? Ja, torej menili smo, da smo z ekipo dobro pripravljeni, strokovno usposobljeni, da je pač ta kraj primeren, da bo dobro prispeval
zelo dobro prispeval k razvoju celotnega kraja in pač celotne skupnosti. Povejte mi, kakšni pa so odzivi somaščanov, glede na to, da je pač komuna sorazmerno blizu ostalim soljedem? So pozitivna, negativna mišljenja? Povejte. Ja, no, iskreno ni najbolje. Vse še kar soočamo stereotipi in ljudje so polni strahu. Moram priznati se še, kak bolimo s tem. Gre na bolje. Upam tudi, da bo ta vaš prispevek pomagal boljši ozaveščenosti ljudi. To upamo tudi mi. Povejte mi še, kako izgleda vaš vsak dan? Opišite malo, kaj počnete? No, torej, če kar pogledate, vidite, pač sami delamo vse, zgodaj zjutraj vstajamo, sami kuhamo vse obroke, Ivo ravno se trudi okusiti vrt. Imamo tudi svoj zelenjavni vrt, vse različne stvari delamo, res, dejavnosti pomoči drugim in podobno. Ja, zanimivo. Kaj pa nastaja tukaj? Skozi, jo ne bar razloveno, no. Naj pri nas. No, dejem. Ni Slovenka, ne. Pač pri nas so sami tujci, ne. Pač ponavadi je taka praksa, da naši hodijo na zdravljenje v tujino in obratno, ne. Zato imamo pač pričino Italijano in Hrvato. No, pogledamo, kaj se dogaja še tukaj. Na kr. Gospa, če vas lahko vprašam, kakšna pa je vaša življenjska zgodba? Povejte mi, zakaj ste se znašli v komunu? Z očetom in sestroma smo pobegljeni iz Sarajeva. Očeta so ustrelili. Hodila sem v slovensko šolo in se nisem razumela s sošolci. Spoznala sem skupino prijateljev, ki so me razumeli. Oni so mi predstavili druge. Ko padeš v to, težko najdeš sam pot ven. Sedaj sem tu in mislim, da sem na pravi poti. In sedaj bo moje življenje lažje. No, to vam želimo tudi mi. Rekli ste, da se ukvarjate z različnimi oblikami dela. Za kakšne oblike dela torej gre? Spravi, pomagamo zunanjim ljudem. Kmetom veliko krat pri pomoči pomagamo pri delu v sadovnjaku, na njivah in podobno, pri obiranju in različnih delih. Ravno prejšnji teden se moram pohvaliti, pa smo začeli z obnovo igrati v vrtcu in z barvanjem ograje in vse smo jim pomagali urediti in zelo lepo obšnjo. Ja, pa to je naravno super. Kakšne so pa vaše želje za prihodnost? Ja, predvsem to, da bi pač pomagali čim več ljudem seveda, da bi ostali na pravi poti, ustrajali, bili močni, da bi nas skupnost sprejela in pač, da bi vsi lepo živeli do konca svojega dne. To vam želimo tudi mi. No, hvala lepa, da ste si vzeli čas za nas. V prihodnosti vam želim le najboljše, kar tako naprej. Hvala. Vam, dragi gledalci, pa se zahvaljujem prav tako za vaš čas. Upam, da smo razbili marsikateri stereotip, da ste odnesli marsikaj koristnega. Ja, kaj, želim vam lep dan in pa ostanite s TVKBR. V duševnem razvoju se v vseh sistemih določa zakoni in drugimi predpisi. Tudi v preteklosti so imeli pravila o odnosu do teh oseb. Iz različnih virov lahko sklepamo, da so vse osebe, ki niso bile sposobne skrbeti zase, usmrtili. Kako pa je bilo daleč nazaj? V Šparti so te otroke odvrgli v pogorje Taygetos, v Atenah pa so jih puščali umirati ob cestah. V Rimu so jih položili v koše in jih vrgli v Tibero. V začetku srednjega veka je zelo negativno vplivala na položaj ljudi z motnjo v razvoju cerkev. Nepravilnost v razvoju je želela prikazati kot znak zlega duha. Inkvizicija pa je zahtevala, da se iz družbenega življenja, ne glede na razredno pripadnost, odstranijo vsi otroci s posebnimi potrebami. Nekoč, še pred približno 30 leti, otrok z Downovim sindromom sploh niso vključevali v izobraževanje. Skrivali so jih po različnih zavodih. Danes se uspešno vključujejo vsakdanje življenje. Pokazali so že mnoge sposobnosti. Naj izpostavimo Evo Pirnat, plesalko, ki je postala svetovno znana na svojem področju. Talentov, ki jih imajo Downovi otroci, je veliko, a jih družba težko prepozna.
Vse do leta 1960 so bile institucije s temi varovanci v starih gradovih ali na drugih neprimernih lokacijah daleč stran od oči ljudi. Bili so prepuščeni v skrbi staršem, ki so jih skrivali doma. To je bilo težko tako za starše kot njihove otroke. Družba pa se je delala, da tega ni. Si predstavljate, kot da sploh niso ljudje. Ni čudno, da je v ljudeh prevladoval strah pred njimi. No, glede tega so sedaj nastopili prijaznejši časi. Sedaj imamo vsi možnost in priložnost, da spoznamo osebe z težavami v razvoju. Ampak pozabimo sedaj na to. Uživajmo v sončku, imejte lep dan in privoščite si nekaj lepega. Najpogostejši odzivi na osebe z motnjami so pomilovanje, izogibanje, zanikanje, ustvarjanje nevidnosti in predvsem strah. Ko se srečamo z njimi, ne znamo reagirati, da jih ne bi prizadeli. Prepričani smo, da so nevarni in da so njihove reakcije nepredvidljive, četudi stika z njimi še nikoli nismo imeli. Slovenci z motnjami v duševnem razvoju se od leta 1990 udeležujejo svetovnih iger specialne olimpijade. Do zdaj so osvojili 73 zlatih, 64 srebrnih in 59 bronastih medalj. Pozabljamo, da je pri osebah z motnjo v duševnem razvoju pogosto zelo dobro razvito področje socialne in čustvene inteligence. Pomanjkanje le-te pa je pri osebah brez diagnosticiranja motnje pogosto velika pomanjkljivost. Odnosi v svetu so vse bolj površinski, ljudje pa smo posledično razočarani in nesrečni. Ravno mediji nas najbolj silijo k temu, se nam nudijo hitre in kratkotrajne užitke, česar se počasi in podzavestno navadimo. Zato izgubljamo sposobnost poglabljanja in soočanja z vsakodnevnimi težavami. V našem kulturnem okolju je navada, da bežimo pred stvarmi, ki so nam tuje, ki nas znemirjajo, motijo, odstopajo od ustaljenih standardov. Tuje je to, kar nam ni domače, kar je nepoznano in česar ne razumemo. Posledici te nevednosti in nepoznavanja sta nelagodnost in odpor, ki jo občutimo ob drugačnih. Da bi opravičili svojo nevednost, si izmislimo predsodke, v skladu z njimi tudi delujemo. Mediji nam ponujajo iluzijo bližine in ustvarjajo občutek, da nismo sami in osamljeni. Ljudje se pogosto odločamo za medijsko bližino in vse manj pozornosti posvečamo resničnim medosebnim odnosom. Premislimo o tem. Spoznajmo, kar nam je tujega in ne zavračajmo ljudi samo zato, ker so drugačni od nas. Tudi mi smo drugačni od njih. Hvala za pozornost in lep večer.